zbirke Do konca odprto nebo. Popotnik v snegu, v gazi preživetja, na koncu sveta v pripovedovanju, v belem poletju, v senci goreče žirafe, kjer se vse začne in konča, v gozdu zasutim s pepelom. Še lepota zbeži z njegove zlomljene veje. Jasno je, da ni izhoda. Jasno je, da ti ne bom prenehal s pismi v pesmih. Da te bom grel s prsti takšno, kot si, znova in znova, po zimi spet, snežno zaveso prekril, napisano, poslušal bele metulje v gazi te pesmi. Iz zbirke Rojstvo oaze. Če so samo noči in stanja migotavih zvezd, če so samo večeri in položaji med prej in potem, če si samo svetloba, vsem nemočno razpršen, če neoprijemljivo vztrajaš z glasom iz lunine popkovine, če si telo iz zraka in eksplozij sonca v vsakem prebujenju znova, če na jasnem nebu sled črk kroži v jati, kot ptičji sonet, če potem nad gozdno senco sredi mesta vzleti žejna vrana, če v njem ulico prečka, umita črnih zaves zla, če še kdo kdaj s teboj pleše rondo v paru hoje, če te objema še, če govoriti o morju v tebi, če je to vse še z nama prav v poletnem utripanju srca, če si še tam in opazuješ pljusk čajnega sna v nebo, če grmi v spominu že nova vojna in bobni tolčejo v temo, če še brenči samotni čmrl proti vonju bele detelje, če je še vse pred nama, čemu spomini, če ne bo do konca zdaj odprto. Če kdo bo gledal gor pod oblake raztopljene, porazgubljene, če zrl bo slepilo in videl strta mesta iz kosti in joka, če prej zapreš oči in vidiš, kar sledi za tem, če za zaveso vse vesolja nehote ozreš junijski pašnik, če se razleti nebo, če na tleh leži oko. Iz pesniške zbirke Kako postati nihče. Pesnik iz province. Pesnik iz province je morda pep iz Cela. Ima telo, glavo, trup in ude. Lahko je pameten v malem mestu, a to ga ne more ustaviti, da ne bi bil tak tudi v velikem. Kar je pravzaprav podobno tepcu iz velikega mesta, ki je lahko tak tudi v malem. Ko v New Yorku zagleda fotografijo Franka O'Hare, se nekoliko zamisli in nadaljuje svojo pot do prvega muzeja, kjer ni ničesar takšnega, kot je v muzeju v njegovem kraju. Zato je pesnik iz province nekoliko prestrašen, saj s tem izgubi svoj orientir. Če se pesnik iz province zaljubi v pesnico iz province, nastane iz tega velika provincialna pesem, ki se na robovih počasi krha. Zato takoj prične vaditi za smrt, četudi srčno upa, da ga bo poimenovanje ulice po njem poneslo v nesmrtnost. Pesnik iz province hodi tudi v velikem mestu vedno po istih poteh, da ne bi zašel ali se izgubljen znašel na prepovedanem kraju. Ko vidi na steni grafit, veselo na belo, ga takoj fotografira in se odloči,
da bo kot črno na belem ob prvi priliki napisal pesem o tem. Morda ji bo dal enak naslov kot Henri Michaud v knjigi Premikanja odmikanja. Kam spustiti glavo? In ko bo prišel iz velikega mesta domov, bo ugotovil, da je njegova senca ostala tam, on pa hodi po brezpotjih svojega malega sveta. In res je, si bo mislil, tako majhna je moja glava, pa tako veliko besed je v njej. O, slovenska literatura, protestantsko prepita šnopsom in cvičkom. O, postmodernistično prekrokano vnebovzetje refoška, evropskega piva in ameriškega viskija. O, svetovni kanon, žegnan s koktejlom, kelihi biti, odbite vehe časa. S perverzno Evropo se je zalizal slovenski bordelček in slovenski jeziček je le mali zvodniček, eksotična predigra besed. Nacionalno mednožje K. Če bi državi, ne le potiho, vladale Ukrajinke, bi pesniki ponudili separatni mir, tako pa trota mora trga glas violin, dekliški angel si odpenja splin, komu sin sin. Dvom. Dvom naj še tebi zaupam iskanje v domišljijo. Nekje se pretaka svet z govorečo krvjo v ožilju. Dvomim, da bi ga prepoznal. Dvomim, da bi me tja pripeljal, ker si o svoji medli luči slep, ker si na dnu temne duše gluh. Dvom pravi, upaš in si upaš lajati v luno, strašiš in strah te je pred strahom. Slepota in gluhota sta v tebi, na pravem razpotju stojiš. Vseeno je, po kateri poti prideš, čakal te bom v divjini. Dvom izgine in edini je sredi vrta sam. Strahu ne vidi in dvoma ne sliši in komaj je še kakšna pot drugam. Še pesem iz rojstva oaze. In zebre topotajo, požar sledi požaru, na vojno se pripravlja vsaka žuželka. Tako me raznaša prepih, se mi zdi, da sem ravnokar stopil iz neke knjige v neko drugo, kaj je bilo vmes, šum perutnic ali samo tlesk okenskih polic. Kdor to prepozna, mislim na ta prehod, ne more biti več isti. Pravzaprav gre samo za žgolenje belih lastovk, za šifrirana sporočila ljubezni skozi zime, za sekundne krike, ki jih nihče ne sliši, saj spomine zakopljejo novi spomini. Prah na pepelu že diši po cvetočih lipah, poganjki nabrušeno tonejo. V melanholiji takšno bo zdaj oblikovanje lic in prstnih blazinic, če odgrnem se ti, vse to povem, grem mimo s tvojim vzdihom popisan. In sedaj pesem iz pesniške zbirke Beckett, moj advokat. Vstopiš v misel pesmi in jo pogledaš od znotraj. In vidiš, kako reka teče v njej, kako te poljubi najslajša ljubica. In slišiš, kako zvoni zvonec smrti, kako zavija veter v divini in vonjaš pokošene trave in rumene liste ginka. In sanjaš o kamnitem gradu in o kači v njem, ki pazi na tvoje črke in na vsako besedo posebej. Potem napišeš ime pesmi in če ga izbrišeš, je svet še bolj prazen kot prej.
In še dve pesmi iz zadnje zbirke, ki še ni izšla. Pesem. Vanjo sem skril njene besede. Srečal sem jo na nekem študentskem plesu. Imela je sinje modro obleko in sanjave oči. A je stala na trdnih tleh, kamor je za 2 leti spustila tudi mene, preden me je objela. Dejala je, da sta na nebu 2 luni, ena resnična in druga za sprehode po parku. S Katro sva se odpeljala v Firence in v Pizo, da sva preverila, ali je stolp po strani, ali pa sva od poljubov nagnjena midva. Imela je knjigo o zajčku, ki je risal rdeče večerne oblake, in o deklici Marinki, ki je znala narediti vse in je bila čisto prava, ker drugače ne more biti. Imela je babico, ki jo je naučila pobarvati slike natančno od črte do črte. In ko se včasih pogovarja sama s sabo, vem, da jo moram pustiti pri miru, ker bi sicer hitro lahko šel preko roba. Rekla je, da bova imela hčerko, ki se bo rada smejala, in da bova iz njenih nasmeškov naredila ogrlico za najine sanje. Rekla je, to je pesem. Vanjo sem skril njene besede. Faustovska. Ti pa veš, kako rad hrustam redkvice rdeče. Jih smukam zelenih šopkov blagih zeli. So v teh presnih bombončkih ugrizi ostrih okusov, čez rdečo kožico grizljano telo želi si soli. Hodi, ki je kakšna rana, ki ne skeli. Znotraj zdravo rdečih lic zagrizneš nekaj puhlih sredic, poješ eno gredico praznih besed, eno tja v 3 dni seješ in poveš. Oveni venec resnic, pritajeni vzdihi. Čas zori iz mišje repih koreninic, grinviški čas, čas sedanjik, demokratično zamaskiran. Populjene, odmrle in kratke zeli širijo materinsko dišavo in očetovsko in minljivo dediščino prahu zgovornega molka. Dnevi se redijo, noč nima ljubeznive moči, noči, ki z neznanci zanosite največ sonca. Še malo prej je bila naokrog bela zemlja iz papirja. Zdaj so rdeče redkvice v mladem vrtu ešalon zapeljivih src. Izpuli, ugrizni me in pojej me, dam ti redkvice rdeče, ti pa me nauči o semenu, ki v plitvo jamo pade, da spet požene v izostrene čute. Nenadni nočni utrinek pred spancem. Drsi čas, gola koža, čas. Dišiš po mahu, mah breskev se slačiš, si bosa, v rosi moja, tudi zdaj, daleč proč. Pascalova stava. Imaš 100 let in tvoje besede imajo 100 let. Napisal si svoj življenjski teorem, poimenoval si ga mistični heksagram. Pridružil si se skupini samotarjev, ki rada opazuje svoje zmote, ker v njih ne verjame. Žepi, polni vprašanj, so ostali prazni. Vsaka misel ima svoj strup in anekdoto s protistrupom. Na knjižnih policah opazuješ vrsto zablod. Razmišljaš, kako se obrezujejo drevesa v raju. Svoje pesmi prebiraš, kot lovec zasleduje divjad. Prežiš na smrt drugih pesnikov, da lahko s črko prevrtaš njihovega mehkega zajčka.
če se pojavi v kakšnem verzu. S sikanjem rim preženeš nočno luno z neba in greš sanjarit drugam. In če že moraš staviti, staviš na tisto, kar največ obeta. A šele na koncu vidiš, kako bi moral začeti. V oklepaju. Med listi list. Spotaknem se in se poberem. Ponižen bivam, razočaran kdaj vmes vesel. List med listi, beseda med besedami. Liste v knjigah posušim, v stavkih zbiram vejice. Premikam se spokojno proti odročnim ciljem. Skladno, smišljen, med črkami prelistam sebe. Hvala za besede, Dojk, oči, rok in vsega tvojega telesa. Tja je stekel molk in se napol oblekel. Molk ni vedel, ali se je oblekel ali slekel. Polnagec bi sam čudovito zašel, nikoli kaj več ne bi oblekel. Tako bi brbljal kakor mošt, nikoli se ne bi spremenil v vino, a na samem začetku je bilo mleko in Bog ve, če je sploh kakšna razumljiva beseda. Ob 20. obletnici revije Poetikon, to je revija za poezijo in poetično, je išla antološka številka 123. V teh 20 letih, od leta 2005, od te prve številke, je bilo v Poetikonu objavljenih več kot 750 slovenskih pesnic in pesnikov, vključno tudi z mlado poezijo. Posamičnih zvezkov je šlo 63, če bi pa seštel vse strani, jih je bilo pa več kot 13 000. Tako da je to en izjemen, se mi zdi, doprinos za slovensko pesniško ustvarjanje, pri tem, da se stvar še vedno razvija, nadaljuje in skoraj da neverjetno je, kako hitro je ta čas od te prve številke minil, pretekel in ob vsem tem moram reči, da vzporedno nastaja tudi v Hiši poezije tudi serija zbirk za poezijo. Ena od teh so Poetikonove lire, ki jih je ravno tako že nekje okrog 120 do sedaj bilo napravljenih. Ob vsem tem želim poudariti tudi to, da je simbol Poetikona drevo, ki je bilo simbol poezije tudi Johanu Wolfgangu Goetheju, to je ginko. In en ginko raste tu za mojim hrbtom, je bil posajen v letu 2006 v parku Vile Herberstein. Naslednji ginko je bil posajen na vrtu Društva slovenskih pisateljev in tretji na Celjskem gradu ob eni podelitvi, mislim, da je to bilo leto 2006, ravno tako, Veronikine nagrade za poezijo. Tako da je kot poseben simbol, torej ginkov list, drevo, ki spada med žive fosile. Poezija ni živ fosil, pač pa znak vztrajnosti, dolgoživosti, ustvarjalnosti, tistega, česar ni mogoče uničiti, zapraviti, izgubiti, ampak vztrajno vedno znova raste in živi. In tako je tudi pri Hiši poezije nastala zbirka, ki se imenuje Ginko. Vse, ki Poetikon poznate in pišete poezijo, vabim, da se pridružite z objavami ali pa vzamete v roke revijo ter jo začnete prebirati.